Razstava v Novi Gorici, v mestni galeriji, je v bistvu ciklus novih slik. Vse so naslikane direktno za ta prostor, 2018-2017. Tukaj so razstavljeni pravzaprav trije ciklusi, se pravi triptihi, ki so posvečeni Josefu Beussu, potem Van Goghu, en triptih, ostali so pa slike, ki so nastale pod vplivom novega ateljeja, ki ga imam v Tivoliju v Švicariji. Tako da, v bistvu ta premik, moram pravzaprav razložiti, da sem imel prej eno majhen atelje na Trubarjevi cesti v Ljubljani, 25 let, oziroma 23 let, in zdaj sem se premaknil v srčje, bi rekel, parka ljubljanskega, no in pod vplivom tega parka so nastale tele ptice, krošnje dreves in tako naprej. Vse te slike so naslikane večinoma z oljem ali pa kombinaciji olje pa akril. Dodane so noter tudi materiali, se pravi pesek, tako da so malo bolj grobe zadeve. Skratko, vztrajam pri takem barvitem slikarstvu, pri povednem slikarstvu, ki je mogoče ni tako značilno za slovenski prostor. Trudim se pravzaprav sporočiti svoji publiki tudi neke svoje, bi rekel, take globoka prepričanja, tudi mogoče neka aktualna prepričanja o umetnosti. Veliko črpam iz, v bistvu, delam tudi po fotografijah. Direktno pravzaprav za ta ciklus slik, ki so nastale pod vplivom Tivolija, sem se lotil polaroidov, sem si nabavil na tako majhno kamerco in sem posnel take polaroide, teh krošen, dreves, ptice, tako da delam tudi po fotografijah. Moje slikarstvo izrazito bazira na, bi rekel, močni barvi. Ne? To je mogoče manj neznačilno za študiral sem na Ljubljanski akademiji, ki je izrazito v tistem času bila bolj grafična akademija. Ne? Tudi recimo v času Juge je slovensko slikarstvo veljalo bolj za tako grafično, se pravi bolj črno-belo, rjava, ta barvni spekter. Ampak, ne vem, jaz sem že v bistvu, ko sem vstopil v akademijo, sem že imel to vse, ta barvni naboj. Ne? In se v bistvu v času študija nisem dal prepričati, da pa to je brez veze. Ne? Čeprav sem imel dosti profesorov, ki so trdili, da to ne bi bilo zaželjeno preveč. Ne? Ampak jaz sem to vse imel in še vedno se izražam s tem močnim koloritom, ker se mi zdi, no, globoko sem pripričan to, da pravzaprav barve delujejo zelo emocionalno na človeka, na gledalca. In tudi te moje slike so zelo emocionalne, niso tako razumske. No. Seveda so tudi racionalno razmišljene in tako naprej, ampak veliko se pa dogaja okoli emocij. So dokaj spontane, bi rekel. Barem je zelo veliko pomenil. No. Težko bi se izražil v črno-belem slikarstvu, no, moram reči. No. Tudi dost kolegov mi reče, ne, recimo, ne, pa daj probi daj črno-belo slikati, ne, ampak to nisem jaz, ne moram tega početi. Tako da, to je moj svet. No. V celem tem slikarskem opusu so me vedno slikarje bližji, ki upravljajo to odprto barvo. Ne. Nikoli nisem občudoval slikarjev, ki so zadržani, ki so črno-bela, rjava, pa recimo malo rdeče. Ne. To je meni tako, bi rekel, tako, ko se temu reče, preveč ziheraško slikarstvo. No. Dosti težje je pravzaprav slikati z barvami, da imaš ti odprto kromo, da imaš 5-6 barv in jih moraš uskladiti med sabo. To se mi zdi dosti bolj zahtevno. No. Čeprav mogoče zgleda, da ni, ampak je. Moram reči, da jaz sem skozi breka in ta slikarski opus sem probil marsikaj. Ne. Začel sem v bistvu kot, predelal sem tudi to abstraktno slikarstvo, ne, v času študija. In tudi te moje slike so zgrajene, če ne bi imeli teh figur gora, ne, se pravi, ki so tudi humorne, ki so posvečeni neki vsebini, bi lahko bile tudi abstraktne. V bistvu vse je tudi veliko študiran tudi abstraktno slikarstvo. Ne. Ampak s tem dodatkom te figure, ki pa da potem neki suspens noter v sliko, ne, tako kot v filmu, ne, recimo, da imaš nek preobrat, ne, se zgodi,
in s tem nekim humornim oziroma ironičnim, grotesknim sporočilom, ne, se pa ta abstrakcija spremeni, dobi drug naboj. Ne. To je moj namen. Ne. Da v bistvu gledaš sliko in se rečeš, ha, v redu, fajn barve, neke plasti in tako naprej, potem se pa naenkrat pojavijo noter neke ptice, pojavijo se metla, pojavijo se čevlji, pojavijo se neke rože in se zadeva potem začne v drugo pozicijo postaviti. Ne. To je moj namen. Ne. Mislim, da igralca zapeljem skozi breko, v neko barno kompozicijo, skozi plastenje, v nek svoj svet, v neko, tudi v mojo podzavest konc koncev. Ne. Te slike niso vnaprej zrežirane. Jaz se lotim svojih slik brez skic, brez kakšnih priprav. Delam zelo direktno. Ne. Moja ideja je vedno taka. Ne. Ok, na sliku bom neko more, recimo, potem se bo do te morje pojavilo, recimo tiste kubist tam vzadi, pa se pojavijo potem okoli njega ti plovajoči objekti. To nastaja zelo spontano. Ne. Jaz nisem slikar v smislu tega, da bi imel vse vnaprej že predviden. Ne. To bi meni smrt dolgočasen. Ne. Jaz rad potujem skozi slikarski proces. Tudi, če grem na potovanje, si rečem, ha, plotka se šalem, ne? Če bi kdo hotel name narediti atentat, bi ga zelo težko naredil, ne? Ker jaz vmes spremenim vedno tisto svojo začetno idejo, ne? In končam čist nekje druge, kamer sem se namenil. Ne? Hočem reči, moje je v bistvu slikarstvo neke vrste aventura, potovanje v neznano. Ne? Ker sam sebe bi se hitro dolgo času, ne? Če bi delal tako, vse vnaprej, s skicami, predvideno in tako naprej. Prej sem govoril o teh triptihih. Ne? No, za mano je triptih, ki je posvečen nemškemu konceptualnemu umetniku Josefu Beussu. To je bil umetnik, ki je name zelo vplival. Čeprav mogoče to ne navadno, ker on je bil konceptualni umetnik, jaz sem pa izrazito bi rekel ta konzervativna slikar, ne se držim enega taka klasičnega medija. Ampak ta njegova sporočila so že v času študija na akademiji name naredila veliko tisno. Takrat je bil še, mislim, da še živ v tistem času, 80-ih. In njegove ideje v tej neposredni demokraciji, te njegove akcije so mene fascinirale. Recimo, on se je lotil recimo pometanja mesta po neki demonstracijah. In zato na tem mojem triptihu ta metla gor nekje, je metla za neposredno demokracijo. Mi je take hecne ideje, ki so najme naredili veliko tis. V tem triptihu za mano se v bistvu lotevam teh njegovih idej o neposredni demokraciji. Ne. Dobro, seveda ne na svoj način. Ne. Ampak so to vplivi, ki jih pobiram tudi iz, bi rekel, iz zgodovine umetnosti. Spravo, moje slike niso navezane samo na naravo, ampak na neke osebne zgodbe, ampak tudi izhajajo, se nanašajo tudi na neke zadeve, ki so se v zgodovini že zgodile. Ne. In tako da je pozoren, bi rekel, gledalec, ne, je fajn, da je tudi malo oborožen s tem, kaj se je pravzaprav že zgodilo pred mojim slikarskim opusom in potem bo tudi lažje razumel recimo te moje triptihe. Ta triptih za mano, triptih o Van Goghu. Tako da, no, recimo ta triptih o Van Goghu je tudi interesanten. Tukaj se pa dobesedno nanašam na sliko, ki je na sliko Van Gogh, na sliko samega sebe, kako se sprehaja na svoje delno mesto po Toskani. Ta slika me druga svetovna vojna je bila uničena, se pravi original ne obstaja več. In ta slika je mene fascinirala zato, ker obstaja reprodukcija. Ne? Jaz sploh baziram na reprodukcijah. Ne? Mene pravzaprav originalni ne zanimajo. Recimo obseden sem s slikami Van Gogha, s slikami Francisa Bacona in zbiram vedno neke reprodukcije, ker reprodukcije vedno naredijo neko, bi rekel, vsak tiskar naredi iz originala nekaj drugega. Ne? In to mene fascinira. Fascinirajo me te napake, ki se zgodijo v tisku in tako naprej. Tako da zbiram tudi te stare fotografije, se pravi, Van Goghovih slik, Baconovih slik. No in ta slika Van Gogha je bila med druga svetovna vojna uničena. In s to sliko sem jaz obseden, mislim, da že 30 let. No. Tako kot je bil tudi Francis Bacon, je to sliko isto proučeval po reprodukciji. In zato sem posvetil tej sliki ta triptih, ki sem zelo interesanten, ki v bistvu govori, da se nič ni spremenili. Ne? V bistvu slikari smo še vedno neki vrvohodci. Ne? V bistvu zelo veliko tvegamo, no? Ker ta svet je
šel v drugo smer, v smer, bi rekel, materializma, vsega tega, ne. In biti slikar v tem, bi rekel, ponorelem svetu, ki hlepi samo za nekaj materialnimi užitki, je v bistvu kar težko. Tako da ta triptih je posvečen temu. Naslednji diptih, ki ga imamo tukaj zraven, je Kruh je moj art. Moj kruh je art. Iz tega izhaja tudi naslov za to razstavo. Se pa nanaša spet na to situacijo našo, ne? Ko slišimo, da razni ministri, vlade, neke vlade, druge vlade, vsi govorijo o tem, kako smo, bi rekel, umetniki oziroma slikari, ustvarjalci, kulturniki, neki krvosesi, neki priskledniki, ne vem kaj vse smo, no? Skratka, nepotrebni družbi. Ne? To je manjčkan žalosten, bi rekel. Ne? Tako da iz tega sem izhajal, ko sem slikal ta diptih, ki je v bistvu malo ironičen, grotesken. Ne? Če boste pogledali te slike, boste videli, da kruh na glavi tega človeka je precej tak črn, tak zažgan. Ne? Tako, no. Čeprav to ni bil ravno moj namen. Potem, ko sem razmišljal, ko sem to slikal, sem si rekel, mater, sedaj naslikal sem črn kruh. Ne? Nisem bil pravzaprav čist prepričan, kaj to pomeni, ampak zdaj mi je malo bolj jasno, da to je tako, iz moje podzavesti prišlo ta, bi rekel, ta barva tega kruha. Ne? Te moje slike so zgrajene izrazito, tako bi rekel, plastene so. Ne? Nekoč sem zelo tega likovnega kritika, ki je prišel z ene moje razstave in je rekel, da pogreša plastene. Ne? In tako sem si pri sebi mislil. Ne? Mate, če pa to misliš, pa je pa res zablazivno. Ker te moje slike so pa res plastene. No? Sam mečkem se je treba vzeti čas in stati pred sliko in vidiš, da so v bistvu narejene iz 20-ih, tudi iz 30-ih plasti. Ne? Ker za ta čas niti ni toliko več, to bi rekel, nek tak način, ki je zdaj popularen. Ne? Tako da, ja, res te moje slike so zelo splastene, zelo egzaktne, zelo čiste. Ne? Ker vedno težim k temu, da bi barve ostale čiste. Zato so te slike slikane zelo s čistimi potezami. Čakamo mes, da se barve posušijo, ko slikam z oljem. In sem kar potrpežljiv v tem smislu, da recimo delam 4-5 slik naenkrat. Ne? Tako v bistvu igram na en način tako kot šah, ne? 4 šahisti. Ne? Simultanke. In tako da ta jezik je v bistvu nastal skozi slikarski proces, zelo težim k temu, da so tudi zadeve zelo jasne, zelo risarsko izčiščene, ne? Tako da v bistvu rišem, ne? Rišem z barvo na nek način. To je ta moj proces, ki je zahteven, ki zahteva veliko časa, ne? Ena moja slika nastaja mesec, dva, včasih tudi 3, včasih odložim kakšno sliko, pa jo potem čez pol leta spet začnem delati. Ne? Čas pa na slika nastane tudi zelo hitro. Ne? Nastane lahko tudi v 2 tednih, ker zame dosti hitro. Ne? To je ta moj slikarski proces. Poleg slikarstva sem se zdaj v zadnjem času lotil tudi teh vezenin. Ne? Pravzaprav me je povabilo me je tole podjetje Erzigoj, ki je hotelo narediti nek umetniški projekt in so me povabili, da bi za njih naredil oziroma dizajnero, naredil neko likovno predlogo za paravan. Še prej sem se pa lotil moje zastave, ki je tudi razstava na tej razstavi, to je zastava, ki je tudi zvezena, ki je tudi unikatna, ne, ki v bistvu predstavlja mene. Moja ideja je, da bi ta zastava visela v vseh galerijah, pač kjer bom razstavljal. Ne. To je nek projekt, recimo, če bom razstavljal v New Yorku, ne vem, kje bom to zastavo besel pred galerijo. Ne. To je moja ideja bila, no, in ta vezenina je bil zelo navdušen, da sem se tega lotil, ker v bistvu ta njihova obrt na nek način izumira. Ne. Ta razna lovska društva in tako naprej ne naročajo več zastav. Ne. Tako da bi vesel, da prišel nek slikar in da naročil neko zastavo. No, potem sem nadel skupaj še ta paravan, ki je tudi izrazito, bi rekel, čist, ne, tak, na nek način tudi matisovski, ne, in izhaja iz mojih slik.
In to je še neka opcija, da bi te, recimo, te objekti nekje prišli v neke domove. Moj način slikarstva je ta, jaz si želim, da bi te slike nekje visele, da bi bile med ljudmi, da bi bile v neki dnevni sobi. Nisem slikar, ki bi te slike kupičil v svojem ateljeju in bi bil zadovoljen s tem, da bi tam zgnile v enem kotu. Izrazito jih delam za gledalce. Ne v smislu komercijala, ampak v smislu tega, da naj bi gledalci v tem uživali, da ne bi te slike najdele svoje mesto v domovih.